Thank you very much. Lep pozdrav tudi z moje strani, z Agencije za energijo. Najprej bi se rada zahvalila seveda organizatorjem. Prvič, da se smemo tukaj predstaviti. In drugič, za zelo zanimiv naslov. Zapravo me regulator, mislim, pardon, se predvčujem organizator, manj se poškičkal z zanimivim naslovom, kako pravzaprav ekonomska recesija vpliva na na regulatorja. V tem mogoče malo nadaljevanju, vendar bi se vse osredotočila na začetku na tri točke, ki jih je podal gospod Nenko uvodoma. In sicer povedal je, da je v bistvu regulacija biznis. In to jaz mislim, da je zelo naporen biznis. Slišali ste naše sistemskega operaterja morda malo prej. To, da se zahvalim, hvala lepa, nič narobe. Vendar, če bi začela mi, da zdaj dajte debatirati, mislim, da bi trajalo malo dlje kot 10 minut. Tako da imamo kar težke debate med sabo. Seveda, zakaj? Zato, ker enostavno, kaj želimo? Na eni strani želimo imeti zadovoljnega potrošnika, želimo zniževati cene in tako naprej. Skratka, ves čas moramo imeti vnotr tehtat, po drugi strani imamo podjetja, ki želijo imeti vedno več, pa rabimo za obnovljive vire, pa rabimo za pametno mreže, pa rabimo za to, pa rabimo za ono. Skratka, permanentno rabimo. Po drugi strani, ko želimo uvesti neke take restriktivne spremembe, pa spet smo skupaj, ker nam to ni všeč, ker sprememb pa ne maramo. To je pač v bistvu ta naš ključni biznis, ki se trenutno dogaja. Druga točka, ki bi jo želeli spostaviti in jo je gospod nekaj spostavil vodoma, je tale, za katerim se treba pohude zamisliti. Pravi, da investitore ne da privabljamo, ne jih celo odganjamo. V Evropi bom rekla, da bom zašla po državah, ki je gospod omenil. Vprašamo se, zakaj. Ključno se vprašamo, zakaj. Danes v Sloveniji soočamo ravno s to problematiko. Včeraj sem bila na eni debati in vprašam, dajte Sloveniji prosim enkrat povedati, ali želimo močne regulatorje nacionalne, ali ne. Če jih želimo, pišimo zakone tako, da bo lahko regulatorje delali, kar imajo za delati. Vkolikor ne, pa napišemo take zakone, da bomo pač imeli brezlobe tigre. Povejmo, kaj želimo. Po eni strani kot uporabniki, ki želimo v bistvu imeti položnico tako, da bomo čim plačevali kot gospodinci, želimo, wow, gremo. Po drugi strani, ko moramo kakaj spremembe narediti od podjetja, bodimo iskreni nam pa ni, te nam paše. To je realnost. Gospod Nenko je rekel, povejmo realnost. To so mogoče ta vprašanja, na katera jaz pravim danes, Slovenija se sooča s to problematiko, vidimo, da že dlje časa, nažalost, uvajamo našo direktivo v nacionalno zakonodajo, kjer se sedaj ravno pletemo okrog te zgodbe ali postavljamo regulatorje na noge takšne, kot morajo biti. Jaz mislim, da gre trenutno zakonodajo v pravo smer in navijam, da tudi temu bo tako. V tem primeru bomo lahko izvali svoje poslanstvo, za katero v bistvu smo nacionalni regulatorji v teh prostorih sicer zelo težko. In izpostavila bi tudi, da sama zakonodaja bo dala nekak način potem tudi te podlage, da bo nacionalni regulator lahko tudi nadzoroval, tudi izvajal sankcije in tudi usmerjal podjetja v tisto smer, za katero pravzaprav smo tu in so to naše tudi povekla poslanstvo, tako rečem. Če se pa zdaj postavim na vprašanje uvodoma, bomo pa še tretjo, kaj gospod rekel, ne po 10 minut, torej mora biti zelo hitro. Če se postavim na vprašanje, ki mi je bilo zastavljeno na sama recesija. V samem regulatorju mislim, da bi težko bil odgovor, da bi ekonomska recesija kot takšna bila tista, ki bi tako zelo vplivala na samo regulacijo, na sam potek, je ena izmed vplivov, ki vpliva na našo regulativo. Namreč regulator mora upoštevati vso okolje. Vso okolje, če želi biti tudi, bom rekla, predvidljiv za investitorje, mora biti predvidljive okoliščine, mora biti jasna in glasna pravila, morajo biti torej, dolgoročne regulativne obdobje, zato da se garantira investitorjem ta stabilnost in tu je ključno, da politika z neko zakonodajo, z nekimi vplivi, z nekimi zadevami ne vpliva na regulatorje in to je tisto, zaradi česar je tudi direktiva sedaj izpostavila, če dam primerjavo staro direktivo, morda 6 členov, karikirano v sami direktivi okrog nacionalnih regulatorjev, danes skoraj 6 strani, pomeni, da je tudi sama Evropa ugotovila, da države preveč regulatorjev omejujejo in zaradi tega trg ne more zafunkcionirati, ne more zadihati. To smo tudi videli v Sloveniji pred kratkim, kaj se je dogajalo, skratka, mi to se skupaj zelo vprašujemo. Želim povedati, da poleg te ekonomske recesije moramo mi upoštevati tudi vse zadeve, ki so zgoraj naštete, vse te vplivajo na našo v bistvu postavljanje cen in takih zadev. Zdaj, kot sem že prej povedala, kaj pravzaprav, da se ne bom ponavljala, je tista zadeva, ki jo moramo mi kot regulatorji spremljati.
pomeni, da na nek način želimo, da bi bili potrošniki zadovoljni, po drugi strani pa nekako zagotavljati ta sredstva, kar se tiče samim sistemskim operaterjem. Zdaj, regulator kot takšen je opet, moram povedati, ne govorim danes samo v imenu električne energije, govorim tudi v imenu zemeljskega plina, veste, da pokrivamo tudi področje obnovljivih virov, obeta se nam zapravo tudi toplota, kar pomeni, da je ta naša regulacija izrazito široka in postaja vedno širša. Nekako pa mora biti med vsemi temi področji biti stična točka, kar hoče povedati, da mi kot regulator ne moremo enega trga regulirati na en način, drugega regulator, mislim, drugega trga na drugi način. Tu mora biti nekako premica med seboj, seveda pa je treba upoštevati posamične specifike trgo, kar je pa logično. Nova zakonodaja nam bo naložila kar precej novih zadev, zaradi tega smo se v agenciji že lotili nekih določenih postopkov, da smo začeli uvajati zelo transparentno, kakšne cilje si bomo postavili, kakšne vprašanje si bomo postavili, na kakšen način bomo odpirali nove metodologije, namreč, ko bo zakon sprejet, mora regulator iti v nove metodologije, pomeni, moramo upoštevati vso to novo zadevo, ki se bo dogajala, predvsem sploh, veste, da veliko se govori o teh pametnih omrežjih in teh zadevah, to se zdaj tudi pri nas na veliko dogaja. Pozivam vso strokovno javnost, da spremlja naše spletne strani, kjer po posameznih segmentih objavljamo določene dele našega dela, kako naj rečem, našega procesa, ko govorimo o recimo obnovljivih virih ali ko govorimo o problematiki pametnih omrežij in tak naprej, nekako dajemo to na spletno stran in vas pozivamo tudi, da ste čim več udeleženi pri teh zadevah, namreč, ker bo treba nekako to uravnovesiti. Vse te potrebe, ki ste jih danes našteli in verjetno jih še boste debati, z vsemi temi, bom rekla, krizami, ki na drugi strani bremenijo samo industrijo, ki jo želimo spodbuditi, tu bo treba najti nekako stično točko, koliko bomo mi porabniki, in gospodinci in industrija lahko to breme prenesli in koliko se bomo nekako tukaj mogli uravnotežiti in vse skupaj najti. Morda samo še kratek povzetek, to pomeni, da v bistvu, kar smo že uvodoma povedali, mi smo tisti, ki moramo te stabilne pokoje zagotavljati, mi smo tisti, ki se žal moramo boriti, ker je to naša domača naloga z sistemskimi operaterji. Še vedno naše pravim, da kadarkoli je sistemski operater zelo zadovoljen, potem pravim, da je z regulacijo nekaj hudo narobe. Namreč nikoli ne bosta regulator in sistemski operater, žal in sistemski operateri hodili z roko v roki, kajti logično je, da pač imamo različne potrebe in različne v bistvu zahteve. Pozivamo pa, da se čim bolj aktivno vključujemo v to zadevo, da nekako lahko potem tudi skupaj pravilno nastavimo bodoče regulativno obdobje. Najlepša hvala.